juhu, ti moj lepi rdeči gumbek. Mene v bistvu veliko stvari skrbi in upam, da ne bo treba že takoj prvi oddaj pet. Stand-up komičarka si, voditeljca, najhitreje govoreča voditeljca, novinarka, igraš klavir, študirala si medicino. A bi lahko ti sama sebi zdaj diagnozo postavila? Ne. Po mojem je nekje prišlo do neke sinaptične okvare in je potem začel to farcerati. In vse skupaj se je iz telesnega metabolizma prestavil gor v možgane. In zdaj je kar je. In je zdaj šizo. Zdaj pa je to. Šizo? Šizo. Ko, uizi. Je, mal je. Lady Gaga boš. Ja, ne spomini me. Kje boš imela največ težav? Povsod, kje da ni težave tukaj? Že to, v tem editudu je težava. Pol je težava v koreografiji. Predstavlj si zdaj mene oblečene v žabice in body. Ha? Je, si predstavlja meni. Lepota, direkt za predoltar. Dajmo najprej pogledati, koliko si švicala na vajah. Ona ima ti kaj dela, zdaj to ne bo vse to not, ne? Čisto vse, pa še malo več. A ja? Zakaj ne bi ni naredili boljš, kot je ona? Itak, ja. Boljš to. Lady Gaga, pej domov, jaz sem tle zdaj. Kako bomo videli, kaj plesnih izkušenj? Nič. Kako bomo kaj kondicije? Nič. Pej, čez, sedem, ni. Hop. Kur se pritožuješ, pa vse ti gre? Pej, čez, sedem, ni. Hop. Pej, čez. Zdaj sem še jaz naučila to in pomogom kontrirala, ker bo kaj hotel, ker nočem narediti, mi sem pa je, krušič. Si ne upa. Ja, mene tukaj ogromno stvari skrbi, kot prvo je seveda moja kondicija, kot drugo, če se bo sploh zapomnila to res zahtevno koreografijo, potem pa še te neke male tehnične zadeve, da mi bo od kostuma uč odpadil, da mi bo se petka zlomila, da mi bodo žabe se strgale, da... Ful stvari me skrbi. Lej, rekla si, da imaš ful enih skrbi. Visoke petke. Statistika pravi, da se na vsakih 12.000 petk zlom ena. To te nima kaj skrbeti, ne? Dobar. Da se bojo žabe strgale, to je zdaj modern. Ti že kupaš strgane žabe. Kaj to v bistvu najbolj skrbi, no? Ker to te nima kaj skrbeti. Ma vse me skrbi. Lej, Denis, to si moraš predstavljati, v moji glavi je tisoč enih misli. Misel od tega, okej, okay, a sem na pravi poziciji, kje korak si zdaj naredila, kako zgleda, Rita v levo glavo, v desno, aha, okej, okay, to smo zdaj naredili, kaj pa zdaj poni, ole, odkje zdaj ta poni, jale, gre na pleskavico, a ti ne moreš, zato ko moraš plesati in tako naprej. Polno enih skrbi. Ja. Polno enih. Dajmo pogledati, če Lady Gaga tudi tok skrbi. Zdaj pa bo, pripravljena? Pa sem, Denis. A, te mučimo? Sem, ne vem, zakaj me muče, ker namesto se jaz ukvarjam tle za koreografijo, pa s Petjem bi lahko najo dal za voditeljski par. Sem res? Ja. Lej, koliko dobro gleda, lej, koliko paševa skupi. Kako bi se napovedala zdaj? Aha, no, torej, drage dame in gospodje, pozdravite Ano Marijo Mitič, ki bo prvič v zgodovini Slovenije, Lady Gaga! Kar izvoli! Hvala! Postavljamo se od Ane Marije Mitič in pozdravljamo Lady Gaga! With me, Russian roulette is not the same without the gun.
it's rubbish, it's not rough, it is a pun. Oh, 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 I get him high, show him what I got. Oh, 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 I get him high, show him what I got. Anja Marija Mitić, Lady Gaga. Čestitke, veš kaj, tega plesa jaz ne bi zvadil do oktobra. Res, svaka čas, pa toliko enih stvari te je skrbel. Ja, toliko enih skrbi je bilo že na vajah, Tanja, ne? A si si mislila, da bo prišla gor in takole naredila? Ko je stopila v dvorano, kjer smo vadili niti najmanj, ko je pa prve tri gibe naredila, sem pa videla, da njeni možgančki niso sam za hiter govoriti in hiter absorbirati razno vsakodnevne informacije, ampak da si se tako hiter zapolnila za to koreografijo. Nadihi se, nadihi se. Boštjan. Kaj ima zdaj Anja Marija, kar Lady Gaga nima, poleg Cliota? Mal manj denarja, no, ampak opustimo to. Ne. Ni res to, da nisi ti, mislim, pevka. Kaj si rekla, da si nezvrzirana? Ja. Mislim, v tem komadu opustimo, kukor je zapet ali ni, se je že videl, da imaš hud vokal tudi ti in pričakujem naslednje tudi kakšne ekskurzije vokalne. Aha. Tako da... Yeah. Kaj bova pa, Irena, rekla? Absolutno se je čist preveč skrbel, mislim, brez veze. Jaz imam isto skrb s temi petkami, recimo, vedno. In, lej, super. Ne, ne, brez komentarjev. Ja, ta uč, lepa je, lepo. Pa, oko je tudi ostalo, vidim, ja. Tako, lepo je bilo, tako malo. Tebe moti to? Pa tako malo. Alo, zaprem tale. Ostala brez trepalnic, hvala. Alfija, bi šli zdaj na koncert od Lady Gaga, potem, kar ste videli zdaj? Ja, zelo so mi pripričali kot kompletni nastop. Jaz mislim, da bi se še lahko povezala z slovenskim kreatorom Petro Morinom, ne, jaz mu pravim, ker ga poznam, Pietro Morini, pa mislim, da bi še tudi bila tista kapljica zraven. To je en Slovenc, veš, kaj šiva za Lady Gaga, cune, veš, da on to dela. In to Slovenc. Ja, kaj sva te reči? Ja, kaj Alfi tukaj, ne, čeprav zdaj, kot kole, ko vas gledam, ne, cenjeni Alfi, pa ko vidim sebe, ne, bi rekla, da bi nekaj šlo zelo dobro skupaj. Kaj? Kako se sliši, recimo, Anja Marija Nipić? Nipić, Nipić, dobro se sliši, dobro se sliši. Veš kaj, dej ti kar povej, kako ne glasujo zate, ker si rekla, da je bila itak moja sovoditeljca. Tako da, tamle je kamera in povej. Če želite glasovati za Lady Gaga v izvedbi Anje Marije Mitić, tak pritisnete zvezdica 323 zvezdica 5 lojtra in pritisnite kliči ali pošljite SMS G5 na 6446 ali pa stacionarnega telefona pokličete na 9999 9331 5.